Aleksander Fenos je v soboto v hotelu Mitra na Ptuju postavil na ogled svoja nova likovna dela. Razstavo je s poezijo dopolnila Sara Sluga. Dvojni kulturni spored se je odvil na odlično obiskanem dogodku v hotelu Mitra na Ptuju, na katerem sta bila v glavnih vlogah Aleksander Fenos in Sara Sluga. Prvi in hkrati glavni del kulturnega sporeda je bila nova razstava vsestranskega ptujskega umetnika, ki je tokrat na ogled postavil svojo zadnjo serijo akvarelov. To serijo je naredil med leti 2020 in 2023 in gre za močne, barne ter črno-bele akvarele. Torej, tisti, ki me poznajo oziroma poznajo moja dela, vejo, da sem v osnovi ljubitelj črno-belega, ker seveda izhajam iz risbe in svinčnika, oglja in tak naprej. In v zadnjih letih pa seveda se tudi malo korak v barve, ki so najprej štartale v zgodbi za grafiti, potem so prišle v abstrakcije na platno, sedaj pa jih tudi počasi uveljavljam v samih akvarelih. Čeprav mi je še zmeraj črno-beli svet zelo všeč, predvsem zaradi tehnike, ki sem jo izbral letos, kjer gre za ene mineralne barve, ki se, bom rekel, na specifičen način pretakajo čez papir in ustvarjajo eno posebno teksturo, raster in puščajo eno sled, ki daje, vsaj jaz jo tako vidim, eno posebno atmosfero nekim standardnim motivom, tudi kar se tiče Ptuja. Likovna dela so kombinacija ptujskih motivov in abstrakcije. Kot omenjen Ptuj, kot kurenti, ki so nastali v pustnem času, in abstrakcija, ki me v zadnjem parih letih v bistvu ves čas spremlja. Spremlja pa zaradi tega, ker je izlet v neznano, prijetno zgodbo, kajti razlika med motivom, ki ga moraš prerisati, mu seveda dati neko svojo noto, in abstrakcijo, ki jo razvijaš sam in se sproti razvija in nikoli ne veš, kje si, je, kar se mene tiče, čista poezija. In jo je zanimivo razvijati tudi v tehniki akvarela. Drugi del kulturnega sporeda je v fokus postavil Saro Sluga. Mlada ustvarjalka se je v zadnjem letu odlično ujela z Aleksandrom Fenosom, ki je njeno poezijo dodal k svoji novi razstavi. Meni se zdi to ful dobra kombinacija, zaradi tega, ker gre v večini za abstraktne akvarele in pač mogoče da tak tistemu, ki gleda te slike, mu da mogoče opcijo, da mogoče poskuša videti nekaj konkretnega v teh abstraktnih slikah, mogoče prisili pač gledalca, da še gleda malo izven okvirjev. Sara Sluga je na predstavitvi zapela in je delno predstavila svojo poezijo. Gre za nekaj osebno izpovednega, pač ljudje smo se krat razočarani, ne vem, užaljeni, žalostni, pač ne vem, malo ljudi da to ven na tak način, jaz sem pa pač mogoče začela to vse čustva izražati, mogoče na tak način, da jih zapišem, ker vsak najde nek svoj način za to. Dogodek je združil poezijo in likovni svet, katerega si lahko ogledate na novi razstavi Aleksandra Fenosa v hotelu Mitra na Ptuju do naslednje sobote, 18. marca.